se je končal za vas uspešno, dva nastopa finalna, ena medalja, eno peto mesto, zadovoljna? Ja, v bistvu sem, to je šesti teden, četrta tekma v kajaku, torej danes je zadnji dan tekmovanja, zadnja tekma in na 500 metrov sem osvojila tretje mesto, na 200 sem malo slabše vstala in sem osvojila peto, ampak sem zadovoljna, da je vse ena medalja, tako da lahko bi bilo boljše, ampak sem zadovoljna. Pričakovanja pred igrami, glede recimo na konkurenco, na rang tekmovanja, so bilo mogoče večje ali to izpolnitev tistih ciljev, ki so bili zastavljeni? V bistvu imeli smo jasno cilje, je res, da je na mediteranskih igrah manj tekmoval, ampak po državah imamo mi na mediteranskih igrah v kajaku nekaj zelo dobrih tekmovalk in tako je bilo 5-6 zelo dobrih in jaz sem bila ena izmed njih. Tako da cilji so bili visoki, ciljali smo takoj na medaljo, to sem tudi osvojila, lahko bi bila celo kakšno mesto višje, ampak glede na pogoje sem zadovoljna, tako da zdaj me čakajo še mesec in pol pripravi na to višek sezone, to je svetovno prvenstvo. S katerim nastopom si bo recimo bolj zadovoljna s tem, kjer prinesel medaljo ali si mislim na 500 metrov? Ne, ene drug mesto bila perfektna, ampak 500 metrov mi je prinesel medaljo, imela sem nekoliko dovolj moči do cilja, da sem jo osvojila, na 200 je to zmanjkalo in s tudi slabšim veslanjem, tako da nisem bila niti v rangu za medaljo, tako da vseeno sem zadovoljna. Kako sicer, kaj še doživljate, te sredozemske igre, malo ste distocirani od glavnega dogajanja, verjetno ste slišali za težave pri transportu, sami najbolj še nimate teh težav, ko ste na enem mestu? Ja, mi v bistvu nismo v vasi, smo stran od Tarragone, torej smo nekako osamljeni, vse kaj kaši smo v enem hotelu, proga je sicer zelo blizu, ampak je samo en kilometr dolga in od 600 metrov naprej imajo kar neke, mi rekli, party igre na vodi, tako da delajo določene valove, ampak to so sredozemske igre, s takim stvari se mora sprijazniti in to te ne sme ovirati, tako da še vedno je super. Torej biste nekakšno zelo dobro ogrevanje za vrhunec sezone? Ja, tako bi lahko rekel, ja.